Slovenija pleše. Razgibajmo življenje s plesno zvezo Slovenije. Pari, ste pripravljeni? Naj pokličem na plesišče kar starejše mladince. Številko 38 nosita Volodimir Nelinson in Naja Dolenc. Številko 40 Arnej Ivković, Giovanna Gabriela Klarič. Številko 43 Žiga Tantegel in Nuša Črnko. 36 Martin Mestek in Zala Fuchs. 49 Miha Žerjav, Valerija Musina. Ter 50 Jure Bergant in Ana Mesec. Plesavci izgledate odlično, plesavke pa še bolj odlično. Začnimo sambo! Vem magalenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hvala lepa starejšim mladincem. Lahko si boste odpočili kakšno minutko, dve. Na plesišče pa sta dobrodošla številka 62, in sicer Marko Orehek in Nastja Orehek. Brez številke sta, ker sta edini par. Tudi ona dva bosta začela sambo. Izvolita. Dajmo publika malo vzpodbuditi. Hop, hop, gremo! Hvala lepa, nazaj na plesišče naj se vrnejo starejši mladinci. Pokažite, kaj ste se naučili in kako ste natrenirali vaš ča-ča-ča. We'll be right back.
Vašo rumbo, da vidimo, kako ste pa vi zaljubljeni, če so bili že pionirji zaljubljenja, ne? Rumba! Plešete svojo rumbo Marko in Natja. Kar poglejmo. Empieza
Starejši mladinci že vedo, da se je treba postaviti za četrti ples paso doble. Starejši mladinci. Ampak preden vidimo vaš džajv, si poglejmo, kako odplešeta pasodobl Marko in Natja. Starejši mladinci, pridružite se, na plesišče pridite, dajte se od sebe. Sodniki imajo zagotovo težko nalogo, ker ste več kot odlični. Nasmeh, džajf! Cause I'm jumping on the moon.
Starejši mladinci, to je bil vaš zadnji ples nocoj. Sodniki so se že odločili, nič ne moremo več spremeniti. Ampak sej ni treba, saj ste bili zelo dobri. Povabimo na plesišče še zadnjič tudi Nadjo in Marka. Pa nam še video pokažita vaš džajv. Dajmo publika, spodbujajmo, ploskajmo. Well, look at that, look at that, look at that, look at that. Ooh, wee. Look at that, look at that, look at that. Ooh, wee. Oh, ah, oh, ah, ooh, wee. Well, she's so fine, fine, fine. She's so fine, fine. She's so fine, fine, fine. She's so fine, fine, fine. She's really naprej sledijo starejši mladinci. Rezultati na šestem mestu. Arnej Ivković, Giovanna Gabriela Klarić, številko 40. Na petem mestu Martin Mestek, Zala Fuchs. Plesni klub Urška. Na četrtem mestu Volodmir Jelesson, Naja Dolenc, plesni klub Pingi Maribor, četrto mesto. Na stopničke se bo povzpel par številko 43. Žiga Dantengel, Nuša Črnko, plesni klub Pingi Maribor. Okay, gremo na drugo mesto. Jure Bergant, Ana Mesec. Plesni klub Urška. In seveda gremo na državnega prvaka. Številko 49. Miha Žerjav, Valerija Musina, plesni klub Urška. Čestitke. You simply the best.
počasi gremo naprej tudi na seniorsko skupino. Seniori, en par je bil in seveda državni prvak je Marko Orehek in Natja Orehek. Plesni klub Miki Domžale.